Dobro večer, lepo pozdravljeni, najpoznejši MTB Sea Life v zgodovini. Po 22. uri pred živo publiko prosim za aplavz. Z neznane lokacije, nekje v galaksiji. Jani Aljančič, imenovan Aljo. V bistvu Janez, Jani, Aljo, Aljančič. Dobro večer. Zgodovinska osebnost slovenskega gorskega kolesarstva, zmagovalec prve dirke v spustu. Točen datum je bil, ne vem, če se spomniš, 22. avgust leta 1992. Prej, ko so se pogovarjali, pred par minutami je rekel, čak tole pred 20 leti. Ne, ali jo, pred 25 leti je bilo. Je Ben Picard, pa res gre hitro, ne? Jaz se nisem danes obril, da zato da je vzgledal malo mlajši, ne vem, če ti je ratel. Downhill Mostec je bil to nedaleč od tukaj, ne smem povedati, kje smo, ampak ni deleč, ne? Ja, ni deleč, ampak je deleč, ne? Je, časovno je deleč, v kilometrih ni deleč. Kako se spomniš te dirke? Uradno ime je bilo Mountain Bike Downhill Sprint in to zato, ker takrat smo dirkali downhill, ker so bili 10 minut dolgi, ne? Ja, 10 ali več, ne? 10 ali več, ta je bil pa 1 km pa 100 višincev, ne? Ja, ja, ja. Tako dve minute, ne, smo se ne spomnim. Koliko je bil čas, ja. Ampak je bilo okoli minute, ne, ni bilo več. Ja, ni bilo dve minuti, ni po moje. Ni bilo dve minute, ne. Minuto 30, 40, tam nekaj. Kako se spomniš te reči? Ja, spomnim se zelo dobro te tekme, ker vem, da smo par dni pred tekmo, smo mi to progo fino trenirali. Tako da smo šli po parkrat, petkrat do desetkrat dnevno gor. Brez sedežnice? Brez sedežnice, peš gor in gaz dol. Brez vzmetenja? Brez vzmetenja, vzmetenje smo imeli sam na sprednjih vilcah. A ščitnike smo imeli kakšne? Ščitnike smo imeli, mislim, da je bila čelada obvezna. Ja. Kolenčniki, jaz se točno spomnim, da sem imel ene neoprenske ščitnike. In to Ouzo, ena firma je bila, ki je delala te ščitnike. Pa na komovčnike, ne, to je bilo vse, ne. Ja. Nobenih žel, mislim, teh oklepov, nobenih zidovi. Komovci so bili že luksus, ne? Komovci so bili že fajn luksus, ne. Komovci, mislim, kolenčniki so bili dobra stvar, ne. Sam to neoprenski, tudi kakšen kamen pripetil, ne, fajn za pole. Ja, je bilo to, to se spomnim, no, in proga mi je bila zelo všeč, ker je bila taka šprinterska, kratka in... Pa za una kolesa je bila čist dost zahtevna, čist ne? Čist dost zahtevna, čist dost. Letel je, ne vem, koliko je maksimalna brzina, ampak meni se je zdel, da letimo blazno. Čeprav to v primerjavi z današnjimi spustaši ni bilo nič. Letos pomladi je bila, temu bi rekel v angliščini reenactment, eni fantje so se zbrali, in čisto ena druga scena, ampak so imeli na isti progi dirko. A res? V spomin na to dirko. Ne, ga sred. Ja? To je pa zanimiva, zanimiv podatek. Ti bom pokazal pol slike. A res? Ja, ker smešen je bilo. To bi pa rad videl. Vozili so s trdimi, se pravi, s trdimi, ja? Brez zmetenja. tudi s fiksi in brez brems. Ta scena. No, taj pa huda. Se pravi, še malo. Kuž se loti tega, kot mi. Ja, ja, super, super, bravo. Jaz moram povedati, kako je to zgledalo, ne, leta 92. Jaz sem bil celo sezono na Berglah in sem imel čas in sem se lotil s fanti, s pokojnim Gorazdom, pa s Sebastijanom Hočevarjem, Energija. Aha, točno. Smo organizirali dirko. Ja, ja. Ti se pa vozil skozi in si prišel in si zmagal, ne? Sem bil pa na cilju z berglami, ne? Ja, ja, tako je. Spomnim se, da je bil en Štajer, si bil prav, je bil drugi, tiski bil drugi, komu bi že imel. A veš, da ne najdem teh rezultatov, imam cel seznam prijavljenih rezultatov, pa še nisem odkril. Ok, ok. Tako, no, sem se spomnim, takrat je bila to zelo tako, zelo bila izenačena dirka, ne? Ni bilo to, da bi... A je bil Koka Kuzmin mogoče drugi? Ne. Sjela, ni bil? Ne, to je bil en drug. Če se kdo spomeni od teh 17 gledalcev, ko se zdale... Ja, bolj se spomeni. Mogoče se kakšni skakalci spomenijo o tele. Skakalni konstruktori. In
A je bilo to tudi tvoja prva dirka sploh v spustu? Ker jaz sem dirku prej od zuni že v Avstriji. Ja. Jaz mislim, da je bilo to... Veš, da se ne spomnim dobro. Da si ti pol še v dirku, ne? Mi smo šli pol v Kaprun, je bilo to kasneje, ne? Ja, jaz sem en let prej Kaprun vozil, ti pa mislim, da si uno naslednje leto vozil. Naslednje leto vozil, tako. Ja, jaz mislim, da je bila kar ta prva dirka. Ne, ali pa uno leto. Ko sem bil jaz na Belgrah, je bil Kaprun že prej, po moje, avgusta. To je bilo konec avgusta, ja, Kaprun je bil pa vedno za Marija Himmelfahrt 15. avgusta. Tako je to bilo po Kaprunu, ja? Tako. Spomnim se, da sem pa z istim biciklem Kaprun. No in kako se boš spomnil recimo tega Kapruna izpred 25 let? Kako je to zgleda? To je bila takrat največja dirka v spustu na svetu, poleg kamikaze v Kaliforniji, verjetno, ne? Ja, ti smo šli pa tako, z enim velikim rešpektom, ne? Se pravi, da smo prišli, vem, da smo zamudili smo trening in ker smo prišli prepozen, nas niso več spustili z gondolo gor, tako da smo mi v bistvu pešačali na štart in mislim, da smo celo kvalifikacije. Na Majskogel. Pa to je bila ene 12 minut dolga proga, ne? 12 minut, se pravi, to je bilo nek 6 km ali pa ne vem, koliko ogromen. Skratka, vem, da smo hodili gor 2 ure, da smo do gor prišli. S tem, da smo do gor prišli, nas niso pustili več niti treninga, tako da smo vozili kvalifikacije brez treninga. In jaz se spomnim, ker časi so bili pa čez 10 minut. Ja, čez 10 minut. Tako da meni je zmanjkalo za kvalificirati se za na glavno tekmo, mi je zmanjkalo enih pol minute. Ampak to vem, da bi z eno kvalifikacijsko, oziroma z enim treningom bi se dal to kvalifikacijsko dost bolj odpeljati in pol v bistvu mogoče se tudi slo vrstili na glavno tekmovanje. Ti da številke so bile take, ne? Vsaj pre meni eno leto prej. Ja. Jaz sem v številko 719, se spomnim. Ja, ja. Štartil sem zvečer v mraku, ki je že tretjič dežval. Enih 200 se jih je pa uvrstil v finale, ne? Ja. Tako bo. Ne zdaj, ki je 200 na štartu, pa gre 80 v finale, ne? Ja. Ne, tisto je bilo ekstrem, tisto je bilo prav... Pa še spomnim se, da je bila celo ciljna ravnina, je bila po mestu, ki je bil že čist zmatran, pa čist bilo? Brez energije. Veš, kako je bilo? Za kvalifikacije je bilo... Ker si prišel dole pri šport hotelu, je bil en kilometer do kvalifikacijskega cilja po ravnini, pa če si bil po finalu, je bilo še ne 500 metrov več čisto centra. Bravo. Tako da, tam smo bili veseli, da imamo kolesa brez zmetenja. Ja. Na koncu, ne. Čeprav 92, ki si pa že imel Fedre. Ne, tu če ne. Mi da sem skupaj naročila prvo zmetenje, ki sem ga... A čeprav, ja, jaz sem se spomnil, da sem dubil to vzmetenje, ko sem bil na Berglah. Ja. Ti si šel s Harlijem v Belak iskat, ko sva z Amerike naročila. Bravo. Se pravi, si imel 92, ga si imel ti že mani tuje. Ja, tako je bilo. Bravo. Jaz sem jih pa imel, ampak v škatli jih nisem mogel voziti. Ja, bravo. Dobro spominaš, bravo. A ne? Ja, meni to že vse ušlo v zglavu. Pol si vozil še evropsko prvenstvo, naslednje leto še v reprezentančnem dresu. Bravo. Ali bilo to isto? In to je bilo... Ne, to je bila ista sezona. Ista sezona? To je bilo 92. Možno, da je bila ista sezona. Ja. Tle je pri špitalu, Melbrike. Melbrike, čist huda proga, se spomnim. Tam se pa prekucno, to sem nam pozabil. Isto kvalifikacije se mi zdi. In pred ciljem je bila ena navpičnica, če sem imel hosto, gledal sem te. In na koncu. direkt na glavo. Ja, ja. Tisti bo tudi dobra. Tako da, ja, smo. Tudi... Ampak pol je bilo v glavno konc svoje downhill karijere. 93, mogoče še kaj dirko. Ja. Jaz mislim, da pol naslednje leto se nisem več toliko sedel na bicikl. Ker si šel v profi v snowboard. Ja, tako bilo, ja. A ne? Mogel si doma delati v pizzeriji in si saj polet delal, če te že pozemni bilo? Čez poletje se nisem mogel toliko s kolesom voziti, ker sem mogel delati, da sem našparil, da sem na pozim bordel. Kako si to takrat zbral? V bistvu si bil v špici v slovenski v mountainbiku, ampak ti je snowboard toliko zadišil, da si šel na to polno. V to napolno. V bistvu, prej sem smučal, tako da v bistvu snowboard smo... Mali smučanja smo prešli v snovko. Potem je bilo pa tako, da smo tudi v... A poznaš mejo ta? Prav, če so iz prejšnjega stoletja. Ja. Hello. Ja, da si smučil in ta sneg, tle si bil doma, ne? Tle sem bil doma, ne. Pa tudi snowboard je v bistvu...
snowboarderska scena v Sloveniji kar zelo tako je imela, močnejša kot downhill. Tudi organizacija samih tekem je bila zelo na enem visokem nivoju, ker je Goran Valič to takrat zelo profesionalno se lotil. Mi smo v bistvu začeli tekmovati na tekmah Ski Open kot snowboard sekcija oziroma snowboard, snowboarderi. No, pol je pa to prerasalo zelo, zelo organizirano tekmovanje. Tako da potem smo pač začeli tekmovati na tem slovenskem oziroma državnem nivoju, pol pa tudi smo šli v malo bi rekel, na Pro Tour probati. Tako da, in to je bilo v bistvu en tak malo večji motiv kot bicikl. Kar nekaj let je bilo tega pol, ne? Pet let na šus. Trenirali smo v bistvu za eno francosko ekipo, mi smo začeli s treningi, ok, polet kondicija, pa jaz sem pač mogel delati. Mislim, da smo pa kar oktobra šli v Francijo na tale ledenik v Tinje in smo tam bili 2 meseca. In to z 2-tedenskim treningom, pa en teden doma frej, se pravi. Trenirali smo 2 tedna, en teden počitka, 2 tedna, en teden počitka. Tako 2 meseca, potem se je pa začel ta World Pro Tour, ne? To smo pa v bistvu tekmovali tudi ene 3-4 leta. Malo ma tresiš televizijo, če kaj baciš spali. Tako da je pa snowboard v bistvu kar prevladal, mislim, je postal moj šport številka. Don si pa rezident države Mehike. Tako je. Kjer surfaš, ne? Ja. Se pravi, še en šport na deski? Še en šport na deski, ki je pa tudi zanimiv, ker pa v bistvu smo se ga zelo pozno začeli učiti, saj jaz. In je bil kar nekaj let tako, me zelo motiviral, da bi se naučil sem se. No, ampak zdaj spet postaja... Ko pridejo velik čez glavo, greš pravi ven. Ja, tako. Tako da, hiter se zgodi, da, mislim, pri surfingu je pa tako, da moraš imeti pa, moraš vedeti, kje ti je limit, ne, ker drugač, pa zelo hiter prije do poškodbe, ne, oziroma najbolj navaren je utopitev, ne, to, tako da, zdaj pa starejši smo. Surf je tudi en tak šport, ki moraš trenirati dnevno, da si fizično pripravljen, da imaš kondicijo, da te ni strah, da si samozavesten. In če tega ni, pol zelo hitro pride kakšne napake in pol ta napaka pa lahko posobna. Tako da, ja, ampak surfing mi je zelo všeč na takih srednjih valovih. To imaš še en šport v Mehiki z balanco pa nogami, ne na pedalih, na tačkah, ja. Neki motokrosa oziroma endura. Enduro je v bistvu, bi rekel, kar zdaj je šport številka 1 ali 2, tako da super je zaradi terenov, ker se lahko voziš čist posod, ni nobenih prepovedi, se pravi, izkoristimo te puščavo in hribe in vse, tako da pa pač ni da bi nas preganjali, tako da se lahko vozimo povsod. Pa vreme je super, ne, smo se poletje, tako da ni mraza, za motor je zelo fajn, da... Za kolo je pa prevroče mogoče. Za motor, za bicikl je pa prevroče, ja, to je pa res, tako da zaradi tega tudi, na začetku sva tudi biciklirala z mojim frendom v Mehiki, sva dosti biciklirala, ampak pa sva videla, da pač je prevroče in da treba narediti nekaj, tako da zdaj z motorjem je dosti boljš. Prav, če pride kdo k vama, poeta je skondilo, raj, kakšen drug šport, kada kolesa sabo vlačijo. Točno tako. Je prevroče, tako da mi dva imamo tam tudi kakšen motor za kakšnega kolega, da se ga lahko sposod, oziroma mu ga posodva z kompletno opremo, se pravi škorne, čelade, ščitnike. Kolo imaš še tam, kaj se še zadnje? Gerija Fischerja iz Bike Parka Kranjska Gora? Točno tako, tega imam še tam. Zapeljal sem se še pred enim mestom, z dnevnem krok do štacune pa nazaj. Tako da še, ampak se pravi, se zelo rajšna gost, raj na motorni pogon. Ampak takaj ta timanka, ki je bajk, da bi... Takole bih povedal, včeraj sem šel s kolesom iz
ti lahko vsak val od založke do tega le par v tehnološki park, se pravi ni 6-7 km. To, da si malo zašvitil? To, da sem zašvicil in da me malo rit zabolela, tako da še danes malo čutim. In ker sem se pelil, sem v bistvu v boju spomine na Rožnik in vse te, kje smo se vse prevozili, kokrat, kje. Tako da sem malo v boju spomine, tako da ni malo zamanjka, valjda. To je, ne moram reči, da se ne bi več malo. Zdaj te 5 let ni bilo iz Mehike. Pred 8 leti smo imeli furo, ki sem jaz organiziral za 20 let mojega furanja. S tabo sem začel pol zares furat, ne? In Gabetom in Samotom in Blažom in celo to bando. Čez 2 leti spet obletnica, tako da, lej, ja, jaz če prijaš kaj v domovino, ne? Super. Jaz računam, da zdaj me res 5 let ni bilo, tako da... Mogoče na 2 leti bilo že prvo. Jaz mislim, da se bom lahko tako organiziral, da bi vsake 2 let prišel, pa da bi kakaj po kakšen krok še na tem skup, pa kakšen kepček spilne, pa kakšno rekel. Goraz, da ne bomo povabili čez 2 leti, žal. Goraz, da ne bomo, še eno svečko se mora imeti pržgat, ne, to se še tudi skupom še v planu, ne. Ker je tudi veliko naredil za mountain bike, ne? Tako da smer, ki se spomnil, se malo naježam, tako da Gorast je bil res velik dečko. Imam prijavnico tvojo iz leta 92, takrat smo dirkali za windsurfing klub Veter. Prav, za Gorazdov klub, ja. Surf klub. Ja, ja. Smo pobegnali, ne vem, kje smo bili prej, v Gamsu in smo pol, smo se priključili surf klubu. Ker sem jaz delil, da bo to pa blazno kul, da smo davkeli ekipo v surf klubu. Ja. Pol smo bili pa v surf klubu. Ja. Tole narediš za konc, lej, da za fotko, ki jo ven zrežem. Hvala lepa. Live studio audience, še en pozdrav za gledalce v živo. Hvala lepa in še kdaj. Čao. Čao.